Slovenija je majhna dežela. In posledično se Slovenci zato počutimo tudi kot majhen narod. Poglejte, jaz sem majhen človek. Ampak verjetno zaradi svoje karizme ali zaradi svojega talenta se mi zdi, da sem postal velik igralec. In to se mi zdi dolžnost naših evroposlancev. Da našo majhnost, neprepoznavnost, nezaželenost spremenijo v eno veliko zgodbo. Zato grem tokrat volit za karizmatično Slovenijo.